Spomnimo, ministrstvo je decembra 2012 preneslo lastninsko pravico na občino za 4 zemljišča za namene izgradnje lesnopredelovalnega centra. Pogodba za stavbno pravico je bila podpisana s podjetjem Ahaus, ki je zdaj v stečajnem postopku, nato je bila prodana podjetju GM Kusel, pojasnjujejo na občini. Konec maja 2017 so na ministrstvu ugotovili, da gradnja sploh še ni stekla, zato so rok podaljšali na 1. junij 2019. A ker center še danes ne stoji, so občino obvestili o odstopu od pogodbe o brezplačnem prenosu zemljišč. Mi smo predstavnikom ministrstva za obrambo sporočili težave, ki so nastale z investitorjem. Tukaj potekajo dva sodna postopka, tako da ministrstvo za obrambo bi moglo razumeti, da te določene okoličine, ki so se zgodile, so omejile izvedbo tega projekta. Dopis ministrstva so obravnavali tudi šentrupertski svetniki na zadnji redni občinski seji. Želja je, da zemljišča ostanejo v lasti občine, saj da je bilo v 6 letih vloženega veliko dela in denarja, poleg tega je to nesprejemljivo, dokler sodni postopki niso rešeni, še meni prvi mož Šentruperta.